Dober dan želim, hvaljen Jezus. Danes pa smo v posebni odpravi. Kam gremo? Na vrh Triglava, čolnič plava. Gremo v hribe. Lejte, jaz sem v popolni opremi. Z vsemi vrmi, opasovniki in vsem. Čelado, kaj ti? Na Triglav se gre opremljen in se ne gre v teniskah, gre se v gojzarah in v plezalni opremi, kajti pot je kar nevarna. Torej, danes s šmarnicami gremo na Kredarico, oziroma na Triglav. Pa poglejmo, najprej pa bomo tokrat začeli ravno tako z molitvijo. Še nekaj, dobil sem kar nekaj odgovorov na nagradno vprašanje. Veliko vas je ugibalo, da bi ta molitev, za katero smo razpisali nagrado, bila avtorica Katarina Labore, ki je tudi častilka oziroma začetnica čudodelne svetinje. Delno imate prav. Prvi del te molitve, ampak samo tisti prvi začetek, je res od Katarine Labore, ampak glavna molitev pa je avtorsko delo svetega Maksimiljana Kolbeja, ki je prav tako ustanovil eno tako združenje vojske brezmadežne, ki se duhovno bori v tem svetu. Tako da pravilen odgovor je Maksimiljan Kolbe. In tisti, ki ste takoj odgovorili, boste tudi prejeli simbolno nagrado. Mi pa poglejmo, oziroma zdaj danes, ker gremo v hribe, bomo pa zmolili eno drugo molitev, pa bomo pogledali katero in sicer pod tvoje varstvo. V imenu Očeta, Sina in Svetega Duha. Amen. Pod tvoje varstvo pribežimo, o sveta Božja porodnica. Ne zavrzi naših prošenj, naših potrebah, temveč reši nas le vseh nevarnosti. Oče svetljiva in blagoslovljena devica, naša gospa, naša srednica, naša besednica, svojim sinom nas spravi, svojemu sinu nas priporoči, svojemu sinu nas izroči. Prosi za nas, sveta Božja porodnica, da postanemo vredni obljub Kristusovih. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Torej, mi smo v celotni planinski upravi, pohodniški, gorski upravi in gremo v mislih oziroma tudi po zemljevidu na Triglav. Na katerem delu Slovenije je Triglav? Zopet smo kje? Na Gorenjskem. Evo, tukaj je rdeča, je Triglav in tam mečken pod Triglavom je tudi kapela na Kredarici. Tudi Tomaž in Metka sta zavzeto iskala, torej kaj pomeni ta kapelica in kakšna je kapelica in tako naprej. Torej, tukaj je naš Triglav, najvišja gora v Sloveniji, 2864 metrov je visoka ta gora, jaz sem že kar nekajkrat bil, pravijo, da je pravi Slovenec, gre vsaj enkrat na Triglav, ne, da nisi pravi Slovenec, tako da mogoče izberete tudi vi, kdaj kakšno takšen izlet pa jo ucvrete na Triglav, ampak ne pozabiti, čelada, oprema, ker je pot dokaj nevarna. In tukaj je že dom na Kredarici, v zadju vidite lep Triglav, tukaj pa je kapela takšna, kot je sedaj. Pa poglejmo, kako se je začela ta kapela. Kapela na Kredarici torej je najvišje svetišče na tleh države Slovenije. In sicer je malo manj kot Triglav in sicer 2515 metrov nad morjem, torej 348 metrov pod Triglavom in je posvečena ta kapela Mariji Snežni. Prvo kapelico je tam gor postavil triglavski župnik Jakob Aljaž. Torej, če gremo malo nazaj, tudi tukaj vidimo Aljažev stolp. Vidite, Jakob Aljaž je bil duhovnik in je tudi bil zauzet planinec, ker je tam na visokih gorah, v visokih gorah občudoval in slavil Boga, občudoval stvarstvo.
Leta 1896 je postavil tudi prvotno kapelico. Prvotna kapelica je bila samo za duhovnika, pa 5 ljudi samo. Potem, zakaj je postavil? Zato, da bi verni planinci mogli biti ob nedeljah pri maši. Svojemu namenu je služila čez obe svetovni vojni, prvo in drugo, ampak vse do leta 1952. Takrat se je rodil moj ati. Naslednjo leto pa so jo našli porušeno. Bog ve zakaj. Oziroma, kdo je to porušil. In potem je prišel v Dovlje. Dovlje je župnija, kamor spada tudi Triglav, novi župnik, France Urbanija, tudi zagret, alpinist in planinec. In on si je prizadeval tudi pri državi in pri vseh, da bi zgradil novo kapelo. In mu je to tudi uspelo. Tako da je zgradil novo kapelo in jaz ga osebno tudi poznam, oziroma saj na vides, je tak mil človek, zagret, suhljat, žilov človek, ki je rad hodil v planina. In Metki in Tomažu je on pripovedoval, oziroma ima je napisal, kaj vse se je zgodilo, ko so gradili novo kapelo. Ko so gradili novo kapelo, da je celo enkrat helikopter mogel drugje prestati in potem so planinci nosili cement in kamne in vse opremo za to, oddeleč tam gor in tudi celo nekateri iz doline nosili planinci gor, da so postavili to kapelo Marije Snežne. Še eno zanimivost vedno pove, da je tam se nekdo udaril in je bila kar taka velika rana. In je tam bil en zdravnik in je pri oskrbniku koče prosil šivanko in nit in je kar tam zašil. In čez par minut oziroma čez dobre pol ure je ta gospod lahko naprej delal. Se pravi, je tudi pravil, da je tam tudi pomagala Marija zraven. Zdaj pa še ena stvar na Kredarici, torej Marija Snežna. Zakaj Marija Snežna? To je notranjost kapele, vidite, da je zdaj malo večja. Se pravi, gre pa za to Marija Snežna, pravi legenda, v 4. stoletju je bil nek patrici Janez z ženo Marijo in nista imela otrok. In sta bila zelo bogata in nista vedela, komu bi zapustila. In sta rekla, kaj če bi mi dva zapustila vso najno premoženje naši nebeški materi Mariji? Ne? Ampak potem sta pa prosila, da Marija ne pokaže, kako. In takrat v noči iz 4. na 5. avgusta je sanjal, da se mu je Marija prikazala in rekla, da ne postavi veliko cerkev njej na čast. In da je ne postavi tam, kjer bo ona pokazala, tam, kjer bo zjutraj sneg. Zanimivo, da je takratni papež imel prav enake sanje. In res, zjutraj, 5. avgusta, si predstavljate, kako je tukaj vroče 5. avgusta, ne pa šele v Rimu. In tam je bilo na nekem hribčku vse belo in so šli gledati in je bil res sneg. Marija si je zvolila tisti kraj, da tam postavijo cerkev. In res ta čudež je pomagal, da so tam zgradili največjo cerkev Mariji v čas na svetu. Mi smo že bili, jaz sem že bil tam noter, res je ogromna. In tudi zakaj mi Slovenci radi častimo Marijo Snežno? Ker so ravno tisti baziliki bila potrjena prve slovanske bogoslužne knjige. Zato se Slovenci tudi radi zatekamo k Mariji Snežni. Torej, Marija Snežna buduje 5. avgusta, takrat je zelo vroče. In vidite, tudi tukaj je Marija Snežna, ki pokaže, ki je pokazala, kje naj bo njena čast največja cerkev na svetu. Tako, tole še imamo eno, takšna le Marija Snežna je tudi v kapelici na Kredarici. Zdaj pa še naloga v tam današnjem dnevu. Sam ali z družino pojdi na bližnji grič in opazuj, kaj vse vidiš, če se posneš malo više. Zahvali se Mariji, ki je mati stvarnikova,
za vso čudovito naravo, ki nas obdaja. Torej, če imate priložnost, grejte mečkar više, tukaj v Prekmurju bo malo težje, ampak se dobi, če že grejte na kak nadvoz, se že lepo vidi stvarstvo in se Bogu zahvalite za stvarstvo in tudi Mati Mariji, zato ker je tudi ona, imenujemo jo Mati Stvarnikova. Torej, naj bo Marija snežna in tudi z nami in tudi to, da kdaj mogoče poromamo k Mariji snežni, ki je tudi priprošnica nas Slovencev in vseh planincev na Kredarico. Lepo pozdravljeni, pa zahvalite se za lepo stvarstvo. Gospod z vami in s tvojim duhom, blagoslovi vas vsemogočni Bog Oče, Sin in Sveti Duh. Amen. Tako, zdaj pa gremo to dati dol. To sem vas samo, da sem vas spodbudil, da ne bi v visoko gorje hodili brez opreme. Z Bogom pa srečno!